Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cene gledalci, dobrodošli še v eni domači oddaji Pot poti, tokrat sem v Nadškofiji Ljubljana. Danes bomo spoznali Ignacijev dom in veliko zanimivosti, zato ste lepo vabljeni. Lepo pozdravljam patra doktorja Ivana, Bog oživi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala. Kako vas je pravzaprav Bog poklical v duhovni poklic? Ja, gotovo je to nekaj vedno znova tudi zame presenečenje. Nikoli nisem v mladosti tako v osnovni šoli premišljal o duhovnem poklicu, čeprav izviram iz verne družine. Doma sem iz okolice Laškega, vas, reka, oddalje okrog 7 km iz Laškega. Smo krščanska družina, bili in smo še ne. In jaz sem spoznaval vero počasi skozi življenje staršev, starih staršev, stricev, tet in tudi nekje rednega obiska nedeljske maše in veruka. In tudi nekako, kot je vsaka pot mladega človeka, prvo krilo, birma. Nisem nikoli ministriral, ker je nekje smo bolj daleč od iz Laškega, od farne cerkve. In sem potem po končani srednji šoli, strojni tehnični, oziroma prvem letniku končanem, ker sem se tudi po osnovni šoli zelo težko odločil, kam, kaj bi. Veselilo me je delo z lesom, da se želi les za tehnično, za lesotehnično. Ni bilo štipendije, pa še treba je bilo iti v Ljubljano študirati, potem pa sem šel v strojno tehnično v Celje, ker je bolj blizu doma. In se spomnim tudi obiska moje daljne sorodnice, očetove tete, ki je bila redovnica, zdaj že pokojna, in je delovala v Avstraliji vrsto let in je prišla takrat, ko sem bil v 8. razredu, k nam na obisk in rekla, če bi bil duhovnik, lahko, ne, v šoli mi je kar to išlo dobro, pa sem rekel, da mi to niti na kraj pameti ne pade, ne, da kaj takega pa gotovo, ne, da želim pač nekaj narediti eno šolo in čim prej službo, imeti svoj denar in svoje življenje. No, po končani prvem letniku srednje strojne tehnične, pa sem bil enkrat pri maši v župnijski cerkvi, bila je ponovitev moje maše in sem bil pri tej maši, kot običajno, hodil sem že malo bolj tak oddaljen, tak prostor, bolj zunanje od cerkve, ampak še v cerkvi nekaj je bila taka soba, bolj nad hodom v cerkev, kamor si lahko od zunaj prišel noter, pa so taki bolj nezvesti kristijani noter hodili, ne, ta noter. In sem tako daleč gledal dol, kako, kaj se vse dogaja, ko v koncu maše me naenkrat prešinila notranja misel, ja, kot potem kasneje, ko sem razmišljal, kot je v svetem pismu se je zgodila beseda, enkrat sem sebe začutil, zakaj ne bi postal duhovnik, zakaj ne bi bil tudi jaz dar za druge, kot je ta duhovnik, novomašnik.
No in potem je ta misel nekako začela meni se dobivati prostor. Malo sem povedal svojem domačemu župniku, malo doma. Pa je domači župnik pač rekel, ok, ti končaj to srednjo šolo, potem boš pa videl naprej. Ne? In potem sem začel ministrirati, začel sem k mladinskemu veru pohoditi in začel nekako vsaj malo spoznavati tudi bolj vero, krščanstvo. Tudi sem bil bolj nekje zadržan, nisem šel na kakve duhovne vaje in tako naprej, ampak sem bolj župniji pomagal. No in ampak to je nekako ostalo meni skozi srednjo šolo, tudi potem pri vojakih in sem se potem, ko sem vrnil se od služenja vojske v Skopju, pisal bogoslovje in je šlo potem pot nekako naprej. Sem nekako bil vedno nekako iskalec tudi in predvsem sem vedno želel nekje stopiti in globji odnos z Bogom. Ni bilo dovolj samo to, da nekaj vem o Bogu, da študiram o Bogu, da poznam svetopismo, da poznam teologijo, da poznam različna ta vprašanja, filozofska, teološka in druga vprašanja. Ampak tudi, da bi nekje mi Bog postal bolj oseben, da bi postal nekako mi blizu, da bi, ja, da bi to, kar se govori, da je molitev en pogovor s Bogom, komunikacija z Bogom, da bi to tudi nekje mi bilo blizu, da bi to mogel okušati Boga tudi. Tako da so bile zame, je bilo zame življenje v bogoslovju zelo tak zanimivo, preprosto, pa je bilo težko začetku na fakulteti, iti z ene smeri čisto tehnične, potem v humanistično smer. Drugo, sem pa tudi imel tam prijatelje, so bogoslovce, sem imel tudi eno molitveno skupino, tako da smo spoznali v tistih letih, vem, da po drugem letniku bogoslovja sem bil tudi na takem seminarju v Mariboru, imel Tomislav Ivančič in je, ja, tam sem bolj globoko res doživel, kako je Bog nekaj tako resnično živo, živega in navzočega, kot je človek ob meni, da ni nekaj daleč. Hvala za to lepo pričevanje. Bog kliče na različne načine. Kakšni so pa spomini na vaše otroštvo, domačo župnijo, na družino? Ja, na župnijo je pač lep spomin, koliko je. Sem pač obiskoval nedeljsko mašo, bil nekje redno skupaj s svojimi starši, starimi starši. Se spominjam časi tudi, da smo šla staro mamo peš preko hriba do Laško, ker je malo potjo naokoli. Čez hribar si pa lahko šel dol v Laško in je bilo kar lepi taki časih nedeljski potem sprehodi eno uro hoje, ali pa manj, če si bolj hitro šel. Ja, tak, je prijetno, tudi gospod župnik je takrat, ki je potem bil v Laškem 35 let, je takrat, ko se je začel hoditi v kveruku, tudi začel, je prišel v Laško in začel tudi z verukom in tako naprej, da so taki lepi spomini. Tudi doma življenje je bilo preprosto, kmečko, delovno, oče je bil v službi, mama doma, še brata, sestro in je tako prijetno bilo. Druženje tudi z bratranci, sosedi, nič posebnega. Tudi volili smo kar redno, smo bili res bolj hitri. Se spominjam včasih, ko je prišla stara mama od ata, ker so se preselili gor na Brezje, na obisk in potem smo pač volili začel skupaj. In mi smo se že potem kar navadili otroci, da smo tekmovali, da bo bolj hitro rože ven smolo, ne? Bolj hitro šlo skozi. Ne? Potem nas je pa stara mama malo zavirala, da se tako ne moli, da treba tisti, ki moli naprej, do konca smoli, potem pa drugi molijo naprej, ne? Druga polovica, pa on počaka. Ne? In pa smo to že kar tekmovali potem, da si kar že tiš čas zmoli. Ja, tako da mi je bila družina vedno nekje v oporu, tudi potem v
pripravili na duhovništvo, so me spremljali, se z menoj veselili. Tudi potem kot duhovnik, ko sem deloval na različnih župnijah, sem bil najprej kaplan v Slovenski Bistrici, dve leti, potem v Brežicah, oziroma prejšnje Trbovlje, dve leti Brežica, potem v Stolnici. Mi sem tudi bil v Zagrebu na študiju, malo izpopolnjevanju za duhovnost. In potem pa sem šel še v Rim na študij duhovnosti, kjer sem naredil doktorat, ker sem se želel malo bolj poglobiti tudi teološko, znanstveno, tudi ta vprašanja tega osebnega odnosa z Bogom, te komunikacije z njim, kaj se to zaobjema. Je pa res, da sem tudi v tem času duhovniška kot kaplan, mislim, vsa leta samo kaplan, veliko pridobil prav ob tem, ko sem začel nekje dajati osebne duhovne vaje, skupaj z drugo sestro, Marino sestro, Ireno Grandešek, in sem ob tem spremljanju drugih sam globoko doživel, kako Bog resnično deluje, če vzamemo zares njegovo besedo, če verujemo. In je bila to nekako spodbuda tudi na tej poti duhovništva, ker nekje ob veruku in vsem tem nekje postane kar nekako sam delo, nekje samo dejanje in tudi ob vsem teh raznih obveznostih, pa potem tudi študijo in tako med samim kaplanovanjem. Je kar zmanjkalo malo časa za molitev, ne? In tako naprej. In je čas, tudi sam sem prišel tisto skušnjavo, da sem mislil, da je dovolj, če razmišljamo o Bogu, pa beremo o njem, ne pa da si res sam vzamem čas, vse eno uro na dan za njega, da sem res njim, da ga poslušam, da mu izrečem se tisto, kar se v meni dogaja. In je bilo tako prav to doživljanje drugih, kako so vzeli za res, kar si me slučil, da v resnici Bog je živ in da je zvest svojim obljubam. Hkrati in je nekje to dopolj tudi spodbuda, da sem zopet sam začel na globje. Potem pa je tudi po 16 letih duhovništva je se zgodila tako beseda, čisto menadno, nepričakovano, na nekih duhovnih vajah, pri Svetem Duhu, pri Škofji Loki. Mi je prišla beseda, ne jemljite ničesar s seboj razen palice. To je tam, ko pošilja apostole, dvanajstere med ljudstvo, ne? In pravi, da naj ne jemljajo ničesar. Ne? In takrat sem nekje začutil pa poklic tudi v redovništvo. In sem potem prosil tudi za možnost, da stopim k jezuitom, za možnost, da me škof pusti, dovoli in potem sem šel tukaj, ker sem začutil, da mora nekako tudi sam pustiti razne stvari, razne navezanosti, razne razvade in sprejeti samo križ Jezusa Kristusa in hoditi samo za njim. In sem globje začutil, da je na redovniškem življenju in iz skupnosti bom nekako bolj vedno znova tudi ob sobratih nekako lahko brušen in spodbujen in seveda bo več nekje tudi ene duhovne spodbude za iti naprej. Hkrati pa tudi mogoče več možnosti, kot je vaš kaplijski duhovnik, se posvetiti tudi bolj duhovni pomoči, v tem smislu duhovnih vaj, duhovnih seminarij in vsega tega, ne, kar ne moreš kot škofijski, ker si nekje le vezan na župnijo, vezan si v nedeljah na to občestvo in ne možeš biti potem na razpolago. Vsaki naši gledalci se tudi vpraša, kdo sem, kaj je smisel življenja, kam grem, da po smrti je življenje, vse kristijane tako verujemo, da je po smrti še večno življenje. Med nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje besede, pa bi vas prosil, da bi par besed tudi o tem povedali. Gotovo je to tisto temeljno vprašanje, ne, ki se človeku prebudi, ko se upa ustaviti. Odkot sem, kam grem, k
čem je smisel mojega življenja, kaj je tisto, za kar pravzaprav se splača res živeti in je vredno, da živim, in je prav, da živim, in kar mi daje tudi nekako notranji mir, veselje, gotovost. Ne. Ja, po tej temeljni usmeritvi. Nažalost se mnogi o tem niti ne upajo vprašati. Nažalost tudi večkrat se začnemo spraševati o tem še takrat, ko nekako življenje se zaustavi. Ne. Ko nekako ne gre več samo po sebi naprej, tako kot smo mislili, da je vse nekako samo po sebi umevno, da se vsako jutro preprosto zbudim, da vsako jutro lahko vstanem in grem delati in početi tisto, kar želim in da je že to, da pač moram imeti šolo, pa vse to samo neka preglavica in sam breme in tako naprej in kako je težko imeti službo, pa to, ono, obveznosti, one, ne. Ko pa se včasih zalomi in ni več zdravja ali pa ni tistega uspeha, ki sem ga mislil, da ga bom dosegel ali cilja, ki ga bom dosegel, ko nekrat ne morem več naprej, ko nekrat zjutraj niti vstati ne morem, ko ne morem z nekim veseljem živeti svojega življenja, z nekim upanjem, potem pa se začne spraševati. Ne. Lahko, ja, se pogrezne eno žalost, lahko eno depresijo, lahko obupam, lahko pa začnem v resnici iskati odgovor. Ne. Začnem iskati. To je tisto najvažnejše, da upam začeti iskati. In če bom začel iskati, potem bom počasi najdel neke odgovore. Ne? Ker bom srečal tega ali drugega človeka, ko bom v resnici prebral to ali drugo, tako naprej. In takrat tudi tisti, ki je nekje kot mlad, nekje šel eno pot krščanstva, vere in tako naprej, bo mogoče tudi začel iskati tudi v tej smeri odgovor. Ne? In bo nekako včasih odkril, kaj pomeni verovati, nekakšen dar je, da sploh morem res verjeti, da ni samo to življenje, ampak da je pred mano tudi cela večnost. Ne? Da sem v resnici ljubljen, tako kot sem, in da sem jaz, tako kot sem, tudi z vsemi svojimi slabostmi in mejami, vsem tem, kar me nekako ja včasih jezi in sem otožen in obupan in ne vem kak naprej, ne, to pravzaprav smem se veseliti tudi te omejenosti. In da lahko tudi v tej omejenosti naredim veliko dobrega v tem svetu, da lahko tudi jaz postanem dar. Kot sem pravzaprav jaz dar, tako kot sem, od Boga Božje ljubezni, od Njega, ki je moj stvarnik. Od Njega, ki je moj odrešenik, ki me je odrešil, ki je za me umrl, to takega kot sem. Da smem se spoštovati, da smem tudi paditi, da smem imeti tudi neuspeh, da moja vrednost pravzaprav ni odvisna od uspeha, ne? Da ni odvisna od tega, da sem zdrav, krepek, da sem oblečen po zadnji modi, ali imam vse tisto, kar imajo sosedje, sošolci, sodelavci, ali imam in dosežem vse tisto, kar nekako mi reklame dajo pred oči, kot je tisto, da se lahko edino takrat srečen. Ne? Ja, ko vidim, pravzaprav, da lahko kljub temu se veselim življenja, da se smem veseliti tega, da sem, da obstajam, da nekdo zaupa vame, verjame vame, da mi nekdo vedno podaja roko, da mi nekdo vedno daje možnost odpuščanja, da smem in moram v tem odpuščanju tudi sebe odpustiti, da moram pustiti tudi drugim, da lahko tudi druge spremem njihove omejenosti, da ne pričakujem od drugih, da bodo Bog, da bodo popolni, ampak da so pravzaprav ljudje, da smo vsi ljudje. In da je največ vredno to, da upamo živeti kot ljudje in biti drugemu res človek. In da je pravzaprav zato Bog postal človek, da bi mi upali živeti to življenje v polnosti, da bi upali se veseliti življenje in prinašati to veselje do drugemu. Ste lepo povedali. Tako kot vedno smo današnjo snemanje pričeli z rožnim vencem Sveto Vašo v Marijini Pomagaj na Brezjah. Kako pa vi vidite Marijino svetišče, Marija Pomagaj na Brezje kot duhovnik, ki je tudi
sami radi poromate, pa tudi ste zelo povezani z družino. Ja, gotovo, pač Brezje so meni blizu, ne? Že od rane mladosti. Kajti nekaj let pred tistem, ko sem se jaz rodil, ne? So se starši, ki od mojega očeta, ki je živel kakih 3 km stran od tam, kjer sem bil jaz potem doma, ki je bil dom tudi moje mame, so se preselili na Brezje. In so tam okoli Brezji, so bili stari starši in potem tudi strici, tete, tako naprej, so ustvarjali tam družine, ne? In tako smo šli vsaj enkrat na leto tja na romanje in hkrati na obisk. Ne? Tako da mi je bila ta Marija vedno blizu in mi je še. Ja, in od meni, ki sem vedno znova čutil, da je tudi zame mesto pri njej, da nima v naročju samo svojega sina, ampak v tem naročju, ne, če tudi gledate to Marino sliko, ima neverjetno veliko, pač kot kolena, kot tak, ne, zelo tak velik prostora ima pred seboj, ne, z Jezusom pa še tako naprej, ne. Kot da nas vabi, da se tudi mi upamo kot otroci stisi k njej, njeno naročje. Da je pri njej dovolj prostora in da nas želi pravzaprav povezati z Marijo. Tako da sem bolj ali manj v pripravi na duhovništvo in tudi potem kot duhovnik, kot redovnik nekje blizu Marije. In tudi verjamem, da je stara mama, ki je tam živela, ki je tam hodila vsak dan k sveti maši, več let, ne, skoraj 40 let, ja, da je tudi ona vedno molila zame in prosila pri Mariji. In tudi že ob rojstvu, ne, ko so bile male komplikacije, zlatenica, kaj je bilo takrat, potem bolj smelka, ne, mi mama ni takoj sprejela, mogla vzeti sebi, ne, je takoj me izočila Božji Materi Mariji. In je rekla tudi, za obljubo si naredila, da ne bo šla prej na Brezje, dokler ne bom mogel jesti z njo. In je res potem bilo tudi malo nerodno, ker se je kmalo po mojem rojstvu eden od bratov od ata poročil in je rekla, jaz pač ne morem iti. In potem tudi ata ni šel. In je bilo potem malo zamire, ne? Ampak nekako je bila zvesta obljube, ne? Tako da je mi ta Marija blizu, kot tudi druge, ne? Vsaka nekako skuša nekaj pokazati en vidik Device Marije, ki je nekako naša sopotnica na poti vire, ki nam želi resnici nas bolj približati Jezusu. Kako vas pa študentje sprejemajo na fakulteti in kako jih znate motivirati za študij za Boga? To bi bilo najboljše vprašanje študentom, ne? Upam, da nekako zmoremo spostaviti tak odnos, da tudi oni kaj pridobijo od mojih ur predavanj in dela, skupnega dela in da jim ne zagrenim življenja. Čeprav se mi zdi, da je pač pomembno tudi nekaj, da se zahteva, da je tudi neki red, da se tudi nekaj naredi, da se pokaže, da ni vse eno, je sem na predavanju ali ne, ali sodelujem ali ne, ali kaj preberem ali ne, ali kaj sem pripravljen, kaj je bolj res zapisati, narediti bolj temeljito ali pa kar tako nekako površinsko. Ne? Tako da kako skušam tudi temu prizadevam se za to, da bi ja, tudi nekaj dali v to in odkrili, da pravzaprav ni tako enostavno ubesediti to, ta odnos z Bogom. Ne? Da po eni strani je tako preprosto, ne, da se nam zdi, da že vse vemo, kot se zdi včasih Slovencu, ne, v osnovni šoli, srednji šoli, ne, kaj se bom učil slovenščine, ne. Vse je znam. Kaj vam zdaj tukaj nekaj tuj časa, pa vse te sklanjate, pa spregatve, pa to, pa one. Pa kaj, ne? Se sam spomne, sem bil isti, ne, tako da poč. In sem rekel, pa kaj je srednji šoli, kaj se vas to slovenščine, ne?
tek ukvarjal. Treba je angliški jezik, pa druge stvari, ne pa to. Šele potem kasneje v natološki fakulteti, pa potem kot duhovnik, ali pa še bolj potem, ko sem šel na študij v Torino, v Italiji in tako naprej, sem odkrival, kako malo poznam slovenski jezik, kako je dragocen, lep, kako je nekaj čudovitega, če se znam jasno izraziti, obesediti tisto, kar nosim v sebi, in da je tukaj enostavna pot. In tako včasih doživljam tudi duhovnost. Ne? Ja, vsi mi znamo in smo duhovni, ne? Smo kristjani, tisti, ki so še bogoslovi ali redovništvo, tako imajo z duhovno vzgojo tam, kjer so. Ne? Kaj zdaj je tukaj nekaj? Ne? Hkrati pa, kak naj bo to nekaj študijskega, ne? Če bo to nekaj najbolj osebnega. Ker je tukaj nekaj, ja, gre za najbolj osebno stvar, gre za najbolj osebni, najbolj intimni odnos človeka z Bogom. Ne? In zdaj o tem govoriti, ne? O tem pisati, to analizirati, ne? Se zdi kot, ja, kot da je skromitev tega, ne? Ali pa da je preveč osebno, ali kot da mora biti preveč oseben v tem, ne? Da ne moram preveč kar nekako odzunaj govoriti, ne? In se nekako postaviti odzunaj. Ne? In zato je tukaj, ja, duhovna teologija, pa študij duhovne teologije je kar po eni strani težek, ne? Ker je, če želim res nekako dopustiti, da me prevzame, potem moram tudi nekje vstopiti noter. Ne? Moram dopustiti, da me ta vsebina tudi noter ne nagovori, ne? Da upam verjeti, da to ni samo nekaj, nek govorenje o nečem, ne? O nečem, kar ne zadeva življenje. Ker to me ne zadeva, ker treba samo poznati, vedeti. Ne? Tako kot pač se naučimo matematiko, ne? In rabimo zelo dolgo časa, ne? Da sploh vemo, da je to življenjsko povezano tudi. Ne? Ampak vseeno ni tako življenjsko povezano in ni treba mi tako verjeti, vsaj mislim. Ne? Verjeti to, pa čeprav že tam je treba verjeti, je ena plus ena dva, ena plus dva štiri, tako naprej, ti temeljni aksiomi in smeri, ki so, moraš sprejeti, pa na tistem gradiš, pa se zdi jasno, ne? Ampak je vse na neki bazi, nekega sprejetja, ne? Neke vire pod narekovanjem. Ampak ni nekako življenjsko odvisno, tukaj pa je, ne? Tukaj pa najbolj osebno. Ne? Ali jaz res verjamem, da ta Bog, v katerem se učim, študiram, ki ga skušam razumeti, njegovi trojedinosti in vsem tem, njegovem človečenju, da je to res živi Bog, da ta Bog mene išče, da ta Bog želi meni spregovoriti, da ima besedo zame, da se lahko tudi meni zgodi beseda, da lahko tudi jaz, ja, sem poklican, resnici, da tudi določene stvari pustim, da grem na pot za njim kot Abraham, kot so bili apostoli, da sem tudi jaz poklican, da tudi kot laj, kot poročen, delim svoje življenje z Bogom, da sem njegova priča, da v resnici to, kar obljublja, kar so govori v pridikah, kar govori o tem, kar je vse Jezus delal čudeže, da to ni nekaj, kar se je zgodilo samo takrat, ampak da se je takrat zgodilo zato, da sploh lahko vidim, kaj vse Bog omogoča, daje, kaj vse ga lahko prosim, na kakšne vse načine pristopa, kako je On z menoj. Da je to nekaj, ja, ker me želi noter vključiti en dialog, vključiti v to, da bi jaz res upal poslušati in odgovarjati, da bi stopil neko komunikacijo, neko življenje. Ne? In je zato včasih rečem, ja, da že teologija kot tak študij, ne, še posebej pa duhovnosti, je kot nekako tri fakultete hkrati. Ne? Eno je, da se moreš naučiti, ne? Drugo je, naprej, kar je mogoče druge, ne, da pač to se naučiš, kamorkoli greš, strojno fakulteto, druge, ne. Ampak tukaj moraš še verjeti to, ne, da je to res, ne. Da to ni samo nekaj, kar pač je, ali je bilo, ali pa nekateri mislijo, ampak da je to res, da je to nekaj resničnega. In potem tretje še, ne, da si poklican še to živeti. V skladu s tem in s tem, kar sem se učil, kar sem spoznal, odkril in da sem nenehno potem tudi enem
boju, ne, da, da ni dovolj samo, da jaz vem, pa se odločim in je že konec, ne, tako kot jaz pač vem, ena plus ena je dve in se odločim, da bom to upošteval in potem gre. Ne, in se ti naučiš te formule, enačbe in ti matematika postane blizu. Ne. Tukaj pa jaz tudi spoznam, verjamem, se odločim, ampak nekako ne gre. Ne gre nekako življenje tako. Ne. Sem nekako vedno v skušnjavi, ali bi, ali ne bi, vem, da je dobro, pa hkrati ne morem, kot pravi apostol Pavel, ne? In sem nekem boju tukaj. Ne? In se moram vedno znova odločati za to. Ne? Ni dovolj enkrat se odločiti, ampak vsak dan znova, da bom zvest tem Bogu, da bom zvest te ljubezi, da upam skupaj z njim služiti, kot on služi meni. Živeti za njega, kot on živi za me, živeti za ljudi, kot po on po njih živi za me tudi. Morda bi vas prosil, če bi nam na kratko predstavili vaš jezuitski red. Jezuitski red, ja, to je kar velika zgodovina, ne? Če sem malo zahecne, je en moj sobrat šel na obisk nekam in rekla, gospa, sem slišala, da je naš novi papež jezuit. Kire vere pa je? A je katoličan. Se pravi, da smo izviti nekako, ja, malo nepoznani, ne. Čeprav smo v Sloveniji, ne, smo že kar dolgo, že iz 17. stoletja, ne. Tam v začetkih 1600, ne, so prišli sem tudi v Ljubljano, ustanovili tudi kolegi, ne, kar je začetek tudi visokošolstva v Sloveniji, ne. In smo hkrati malo tuji, ker nas ni tako veliko, ne. In tudi so bile razne potem preganjanja po vojni in skoraj izgnani in se tako naprej, ne. Tako da so nekako navzoči in ne. No, drugač izhajajo pa tam iz 16. stoletja, tam v srednji, ne. Ustanovitelj je Ignacij Lojski, ker imam tukaj tudi to autobiografijo, kjer on opiše svojo pot kot pot romarja. On je se spobrnil v starosti, pač tam po 30. letu, ne, in je počasi odkrival to resničnost živega Boga, ki nas kliče, ki nagovarja in ki nas vabi, da bi upali zares zaživeti z njim. In je potem skupaj s tovariši, ki jih je nabral ob dajanju že duhovnih vaj, ker je sam spisal že tej poti spobrnenja in svojega preobrazbe tudi, ja, eno tako knjižico imenovano duhovnih vaj, ki je nekakšna metodologija, na kak način molit, premišljavati Božjo besedo, premišljavati določene tudi na določen način, tudi določene vaje, kot so tudi dve zastavi, ne, nekako kot zastava sovražnika, človeške narave, hudega duha ali pa Boga, Jezusa Kristusa, nekaj pod katero zastavo, pod katerimi vrednotami želim ja živeti in zastaviti svoje življenje, komu želim slediti, tako naprej, ne, da bi vsak nekako odkril in se naučil razpoznavati, kako meni Bog govori. Ne? Odkriti, kako je Bog navzoč v mojem življenju, na kak način meni On govori, na kak način se meni zgodi njegova beseda, na kak način me On spremlja skozi življenje, me vodi, me išče, me želi najti. In je tako, tako skozi 4 tedne nekje pomagal potem drugim, da so prišli, ja, do podobne izkušnje osebnega srečanja z Bogom in odgovora na ta Bog in tudi spoznanja, kaj je tisto, za kar je vredno živeti in se splača živeti, da je tudi druge skozi ta proces pripeljal do ene izkušnje, da so se res za nekaj odločili. Ker ti najhujše je, da se nič ne odločimo. Ali pa se odločimo preveč na površinsko in nismo tam cela, ne? Kot pravi večkrat sedaj papež Frančišek, ne? Da nismo cela, ne? Da moramo biti celi tam, kjer smo. Ne, ne pa sam delo, ne? Da nismo kot neke vrste schizofreniki. Ne?
pač to je eno, potem drugo, ne, kot neki dvojniki. Ne. Sem kristijan, pač ko je treba to, to, potem pa kot da nisem kristijan. Verujem Boga, ko sem v cirkvi in tako naprej, ali pa v družbi z verniki, ko pa grem drugam, pa kot da tega Boga sploh ni. Ne. Kako v resnici vedno živeti z njim in v njem. In tako je potem skupaj z tovariši ustanovil družbo Jezusovo, ker so izbrali to ime, da bi nekako pokazali, da želijo biti vedno z Jezusom in delati vse imenu Jezusa Kristusa. In sprijeti resnico poslanstvo to, da bi njega prinašali vsemu svetu in so se dali popolnoma tudi na razpolago papežu, da lahko papež jim tudi reče, kje so potrebe, kaj je še posebej potrebno, da nekdo gre in da je to pač misijonsko delo, ne, ali pa določeno tudi področje, kjer je bilo nekako ja, stiska, kjer so bile potrebe. Ne. In takrat so bile velike potrebe v misijonih, pa velika potreba je bila tudi v izobraževanju. In je manjkalo je pravzaprav šol za mlade, ne, ki bi nekako se počasi usposobili za različne poklice v družbi, družbeno potrebne, pa tudi za to, da bi postali potem kasneje duhovniki in tako naprej. Ampak je bilo bolj nekako tisti kolegi, ne, so bili tukaj spremljali človeka potem, da se odloči tudi za neko izobraževanje naprej, ne, tudi poklicno, čeprav so tudi potem univerze razne. Ne. In krati pa tudi vedno nekje je bilo prvenstvo tudi to delo, prav na duhovnem področju, pomagati ljudem priti do osebne izkušnje z Bogom in kako živeti tem z Bogom potem naprej. Kako sedi vsak danjosti, ko je toliko različnih ponud, se odločati tako, da živim v resnici krščansko, da živim v poslušnosti duhu, ne? Kot je Jezus obljubil, da vam svojega duha, da vas bo učil, da vas bo vodil. Kako zdaj se naučiti, da res poslušam Svetega Duha, da se mu pustim voditi in da grem ja, po tej poti, ki mi on kaže. Ne? In da tudi nekje naredim tam, kjer sem, čim več ja, Božjega, ne? Da upam posrečevati ta svet, da bi vsak lahko odkril, kako je v resnici to bratstvo, ki ga prinaša Jezus Kristus, to Božje kraljestvo, da smo brati in sinovi v Jezusu Kristusu, da smo vsi otroci istega očeta, da je to tisto največ. In da če to živimo, potem lahko v resnici živimo tisto pravo krščanstvo, kako nas vabi sedaj še posebej papež Frančišek, ne? Kako zdaj je to krščanstvo polnosti živeti. Na te odlaje potpoti bo tudi težko predstaviti Ignacijo dom v celoti, ampak vseeno bi vas prosil, da ga na kratko predstavite. Da, Ignacijo dom duhovnosti zdaj nekako obstaja, deluje 3 leta. Ja, decembra bo nekako 3 leta, kar smo bojo nekje začeli delovati. Drugače je pa ta dom bil zgrajen leta 1925. Kot nekako odgovor na potrebo takratnega časa, ker ni bilo nobenega pravzaprav ene hiše, ki bi bila posvečena samo tej dejavnosti. In krati so takrat izvitije videli, ja, da rabijo en prostor, ki bi lahko ljudem omogočili živeti, doživeti Boga na osebni ravni in se zanj še globje odločiti, dobiti temeljna sredstva, kako živeti sredi vsakdanjika en globji odnos z Bogom, kako bolj na oseben način živeti zakramente, živeti vse to, kar nas uči Sveto pismo in biti tam, kjer sem res cela. In ljubiti Boga vedno in posod sem srcem, dušo in močjo in spoznati, da ko ljubim tudi sočloveka, ljubim Boga. Ljubim Boga, ki je Bog ljubezen, kot pravi Janez, ki je nenehno služenje tudi nam, ki je nenehen dar tudi nam, ne, da bi to živeli tam, kjer smo. In tako je takrat Plečnik naredil načrt in se bo Plečnik načrti bolj
preprostem načrtu zgradil ta dom in začel potem tudi delovati. In so kar predvsej prihajali se duhovniki in možje različnih stanov, ki je bilo za moške, tukaj je bilo 25 sob in so bile nekako vsak imel svojo sobico in imel tukaj potem duhovne vaje različne, največkrat je bilo od ponedeljka do četrtka, petka. Tako. Tudi so bile takrat zelo razširjene marijine kongregacije in še posebej moška veja je bila bolj stiski in so potem začeli za fante imeti tudi duhovne vaje. Tako da nekaj jezuitov še, ki so takrat kot 11-letniki, 14-14 let stari, 15 imeli tudi duhovne vaje. Imajo lepe spomine. Po vojni so oblasti takrat obsodile jezuite, da so tako drugače delali proti narodu, ne, in so nas izgnali takrat iz Vite in so nekaj so jih zaprli kar precej, druge pa izgnali na Bogašperk, ker so jih hoteli izstraniti, ampak so tam sosedje potem nekako le pritisnili na tiste stražarje, da so jim začeli lahko nositi hrano. In ta dom je bil potem prišel v roke države, najprej tukaj postala otroška bolnica, potem je postala porodnišnica, tukaj je bila 20 let porodnišnica tudi, so tudi malo preredili, tudi ta vstop in tako naprej, da je bil potem dvigalo in vse drugo. Potem leta 90 pač niso vrnili nam, ampak so je to nekako so kupili te ljubljanske lekarne, so imeli potem tukaj pisarne in tako naprej in je tukaj centrala. Potem je bil kar dolgi boj, da so to vrnili in smo potem leta 2009 to dobili vrnjeno in smo začeli potem s prenovo. In nekje, kot je bila zgrajena ta hiša za to, ta namen, smo tudi potem za to nekako znova obnovili. Zdaj je pač nekako na razpolago 16 sob, ki so lahko eno posteljo, dvo posteljo, pač je se zloži druga postelja, tako da lahko pač kakor je do, če je seminar posto dve, če so duhovne vaje v tišini 3-5 dni, so potem sam eno sobi. Lahko pa tudi pridejo sem prenočevati ali karkoli za druge seminarje. Hkrati pa je tukaj tudi res ena globoka duhovna vez se spostavlja med ljudmi, ker začutijo ja, Boga, ki je tu navzoč, tudi skozi vso to trpljenje, ki je bilo tukaj, tudi ogromno splavo je bilo tu. Ogromno žena je tukaj trpelo, ker so obupale nad novim življenjem. Ne. In so mislile, da je to rešitev. In je tukaj spodaj, ko stopimo v dom, ker je bila včas porodna soba. In je potem bila še posebej po letu 75, oziroma, ja, 75, ko je bilo ta konec porodnišnice, 55-50 je bila porodnišnica, so potem naredili tukaj zavod za načrtovane družine in bil tukaj center za splave. In bilo ogromno splavo. In zdaj je tam v tistem prostoru, kjer je bilo mnogo rojstev, pa tudi splavo, prav kapela Božjega usmiljenja in dolžnih otrok. In je tudi ta kapela vsak dan odprta v 9. ure, do povdan, do petih popovdan in je stalna adoracija v tišini, razen ob treh je nekako skupna molitev, pobožnost k Božjemu usmiljenju, z roženjem Božjega usmiljenja in blagoslovom. In v tej kapeli se tudi nekako moli za vse namene cerkve na Slovenskem, za vse potrebe Slovenije in celotne cerkve, pa tudi vse ljudi, ki sem prihajajo v ta dom, za vse, ki so take drugačnih potrebah in se nam priporočajo molitve. Nekako, da so res ljudje, ki pridejo sem nošeni tej molitvi, mnogih ljudi, ki prihajajo v to kapelo. In skozi tudi kapelo imamo pa še eno zgoraj, ne, ki bomo lahko tudi potem videli, bomo pogledali, ne, tudi če tukaj na naši zloženki, ker predstavljamo naš dom,
Ja, in tudi kapela našega gospoda, delo Roberta Dolinarja, ki je v res posebnem stilu in želi na tak edinstven način pokazati preprostost Boga, njegovo nevsiljivost in predvsem, da je Bog vsem navzoč in da nas čaka tudi tam, kjer najmanj pričakujemo. Tam, kjer ni vse lepo in urejeno, da je to temeljno sporočilo tudi krščanstvo, da se je Bog rodil v štali, da se je rodil tam, da je bil v jaslih, da je v resnici tam, kjer pravzaprav niti ni mesto za človeka. In da on v to vstopa v ta hlev, ta gnoj življenja in ne želi srečati tudi mojim grehom. Me želi srečati tudi moji neurejenosti, mi pokazati luč življenja, pot naprej. Tukaj spodaj je pa delala arhitektinja Vera Turnšek, oltar pa tabernakel je pa delo tukaj pa našega patra Marka Ivana Rupnika, ki je tudi nekako vsaj malo pustil sled tudi tem našem domu. Dragi gledalci, nahajamo se v kapeli Božjega usmiljenja in nedolžnih otrok. Nahajamo se v prostoru, kjer je od leta 1955 bila porodniška soba in na tem prostoru, kjer je oltar, nekje je bila tudi ta porodna postelja, kjer se je rodilo mnogo novih življenj. Hkrati pa nažalost tudi je bilo tukaj skoraj 30 let, tudi prostor za splave, še posebej od leta 50 naprej je bil kot center za splave v Sloveniji. Tako želi ta oltar, ki je delo našega umetnika, patra Ivana Marka Rupnika, ponazoriti prav to, kako Božja ljubezen mora iz tistega, kar se podere, kar se zruši, pridati novo življenje, kako se dviguje iz vsega tega zla, teme, rušenja življenja, uničenja življenja, tisto novo življenje. Čupamo se to, kar nosimo v sebi, tudi brez greh in vse zlo, prinesti pred Boga in začeti tej Božji ljubezni. In tukaj se sedaj vedno znova daruje tudi spravna daritev Jezusa Kristusa in zahvalna daritev Očetu, da je njegova ljubezen večja, kako so naše slabosti, naši grehi. In tukaj pred nami je tudi tabernakel, ki z majhnimi koncami ponazarja to zgodbo te kapele, kot na levi strani zgoraj je. V kelihu so nedolžni otroci in nekako ta daritev otrok, nedolžnih otrok Bogu. Spodaj levo imamo Jezusa Kristusa, na katerega je naslonjen Janez, ki se nasloni na njegove prsi in prejema to Božje usmiljenje, Božje ljubezen, nas tako vali, da bi upali tudi z vsemi bolečinami, ki jih nosimo, tudi žene, ki so bile žrtve, tudi splava, ki so pogosto nevede stopile na to pot, mogli odkriti ta vir Božje ljubezni. Na desni strani zgore pa je novi Jeruzalem, kjer vsi skupaj, tisti, ki so pri Bogu, častijo Boga, tudi ti nedolžni otroci. Spodaj pa je še Jezus, 12-letni deček, ki je v templju med pismuki in poučuje se in se pogovarja z njimi in se oni čudijo na njihovo modrostjo, kar nas nekako vabi, da bi upali odkriti kakšen dar in modrost za življenje je vsako novo življenje, vsak otrok. In tako lahko tudi starši ob vsakem otroku na novo se učijo res živeti, odkrivati modrost življenja.
v središču je Monštranca, ki je kakor ladja za, za jadri in kaže prav tukaj, da kot obličje Jezusa Kristusa, da je tukaj v svetem mlečnem telesu on živo navzoč, nas gleda, tudi če mi ne vidimo njega, njegov pogled, ampak v veri sprejemamo in da je tukaj v vsej tej skrivnosti holističnega telesa tudi darovala milost Svetega Duha. In da če upamo stopiti v to ladjo vire, dopustiti, da je on naš krmar, potem bomo lahko res pluli polnost življenja, ki nam ga on obljubljal. Na levi strani pa je ta slika Božjega usmiljenja Jezusa, ki se je razodel v steni Kovalski in ki vas vabi, da bi zaupali njegovo usmiljenje, da bi dopustili, da nas lahko njegova ljubezen res odreši. Kajti gotovo najtežje je to, da ne dopustimo Dievu, da bi lahko nas odrešil. Ne dopustimo mu, da bi lahko stopil naše življenje, vzel nase, naše grehe, da so prav očistil, odrešil, nam dal novo življenje. In nas tako vedno zavabile, zupamo v tem usmiljenju in to usmiljenje tudi živimo drug do drugega. Kako pa vidite splav, abortus, imate tudi kapelo, ki je namenjena tem nerojenim dolžim otrokom? Ja, vidim, da je tukaj potrebno veliko molitve, da v tej kulturi smrti, ne, v kateri živimo, je napačen odnos do življenja. Ne, in to lahko se na veliko molitve se spremeni z ozaveščanjem ljudi, ne, da bi bilo tega manj, da bi bilo manj splavov, da ne bi tudi država to podpirala s tem, kar to plačuje. Ne. Po drugi strani pa smemo zanemariti tudi na vse ženske, mislim, ne smemo pozabiti vse ženske, ki so to storile, pa jim je iskreno žal in trpijo. In so potrebne pomoči, ne, ker to je zelo močno breme na njihovi vesti. Ne. In dosti krat tudi niso bile nekako prisiljene odločitev, ne. To vemo, da v Sloveniji je največ splavljenih tretjih otrok. Ne. Je spet en klišenje, dva otroka je še normalno, tri pa že več. In so tukaj tudi dosti krat tudi partnerji so udeleženi, ki pritiskajo na ženske, da se odločijo za ta korak. Ne. Potem pa ostanejo pa same s to krivdo. Ne. In ta dom se zdaj nekako posveča raznim duhovnim ponudbam, duhovni pomoči. Tako poleg teh duhovnih vaj, ignacijanskih duhovnih vaj, 5-dnevnih, 8-dnevnih, ki jih imamo nekajkrat na leto, ki potekajo v tišini, ki so osebno spremljanje, kar bo potrebno posebej razlagati, ne tudi dar časa. Ne. Ponujamo tudi razne različne programe ob vikendu. Ne. Tudi nekako, da odgovorimo na potrebe ljudi, kakšne imajo, in tudi hkrati, da se počasi človek tudi navadi, kako vstopiti en osebni odnos, kako vstopiti tišino, da mi ta tišina spregovori, kako na različne načine mi ta Bog, o katerem verujem, da je živ, da v njem živimo, se gibemo in smo, resnično tukaj navzoč in lahko jaz tudi z njim živim. In ni to neko breme, ampak je v resnici eno osvoboditev življenja. Je nek nov način življenja, nov pogled na življenje. Da je to, kar pravi Jezus, moje breme ni lahko, moj jaren je prijeten resnično. Ne? Da če upam spustiti v jaren, ne? Jaren je bilo tako dvojni, ne? Da sta bila dva vola, da je kravi in tako naprej. Ne? In je sta bila dva, da sta lahko vlekla oba počasi ne? In mirno. Ne? Če sam eden je težje, ne? Če dva lažje. Ne? In da je tudi nekako tukaj povedal, ne? Da sem jaz res eno jarmo življenje, ampak je Jezus želi biti zraven tem jarom. Ne? In želi on pomagati iz skozi življenje. Tudi iz stiske in vse drugo, kar pride, da nisem sam. In da je veliko lažje, če sem res z njim. No in zato potem potrebe, ne, k ljudi, ki včasih se zubijo v tem hitenju, v raznih tudi stiskah, že potem skoraj depresije, nemiru, negotovosti, zdravja, ko nekako vse odpoveduje, ne, k
kako pridi k nekemu miru, ne mora tak vikend koraki k umirjenosti. Ali pa pride, se zalomi življenje, razočaranje in pridejo razne zamere, tudi sovraštva, neodpuščanje, ko ne morem odpustiti starše, ne morem odpustiti komu, ki mi je naredil tako drugačno krivico. Kako zdaj naprej? Ne? To je blokada, to ne morem. Ne morem, ker jaz se odpuščam in je konec. Ne? Tako imamo ne samo vikend, ampak kar enoletni program šole odpuščanja. Kako pravzaprav vstopiti odpuščanje, kako ga živeti. Potem imamo program tudi ja, potrebe tudi moških, ne, ker v cerkvi je, ker Bogu hvala, precej žena, ne, tudi to pomembno, ne, ampak nekako može, kot da se ne najdejo v tej naši cerkvi, ne, kot da nekako jim je tuja, ne, kot da nekako ni pisa evangelije za nje. Ne. Kot da je nekaj čudnega, če jaz živim krščansko. Ne? In da večkrat ja, ne najdejo sogovornika, kako se tudi o teh stvareh vire in čisto življenja, konkretnega življenja, tudi z drugim pogovarjati. Ne? In da smo zato odkrili, ne? In je tudi Pater Vili, pa Damjan Ristič in tako naprej so, začeli tudi program Odmik za moške. Ne? Nekako, da pridejo samo možje skupaj, nekako tako seminarsko delo in odkrivajo bogatstvo tega, te moške vere, ne? Tega moškega razumevanja sveta, ne? In tudi ene pripravljenosti iti kot mož za Jezusom Kristusom in živeti to vero sebi vsakdanjega življenja. In je res ena globoka, čudovita izkušnja, če ne bi lahko še posebej pa trvili tudi povedal, pa kjeri so že tudi tu noter radili, ja, kako nekaj je res čudovitega. Tudi sam sem, ker bil dvakrat na takem vikendu, ne, ja, ko slišiš može, ne, tam od 20 let do 80, počasi prijeta tudi oče in sin, ne, kakaj globoke stvari nosi vse. In kako v resnici znajo in zmorejo povedati. Ne? Ko pa imaš včasih za zakonce, ne, so včasih kar može zelo tihi. Ne? Ali pa tudi na razne programe, tudi ne pride tako. Ne? Ja, tam pa nekako se odpre, ne? Ko so nekako med enakimi, ne? Ko so sami. In ko pa jo sprejeti svoj način tudi izražanja. Ne? In spoštuje drugega v svoj način izražanja. In je potem tudi skupina za moške, ne, tudi. Lepo pozdravljam Patra Vilija. Morda bi se našim gledalcem oddaje pod poti na kratko predstavili, čeprav vas večina naših gledalcev verjetno kaj dobro pozna. No, lepo pozdravljam gledalce. Sem Vilija Novše, tukaj pri Svetem Jožefu, že 10 let. Trenutno sem predstojnik še kakšno leto. Drugač pa z veseljem delam tukaj v Domu duhovnih vaj. Torej, programe, ki jih imam, so pa recimo, zdaj imamo duhovne vaje s postenjem, pa lepo se že končuje, jutri bo končano. Potem imam svetopisenski vikend, postno pa adventno duhovno obnovo. Duhovne vaje v vsakdanjem življenju imamo skrajšane oblike, recimo v adventu, 6 tednov, se dobimo vsako sredo, dobiš kratka navodila za en teden, potem se naslednji teden dobimo in se malo pomenimo, pa nova navodila tako do Božiča, pripravljamo Božič. So duhovne vaje vse dane življenje. Da človek malo globlje, osebno tudi doživlja vstopanje v Božje človečenje, tudi sebe potem znotraj tega odkrije najde. No, recimo, potem so pa postne, pa na enak način, je pa 7 tednov, je pa pred veliko nočjo, to je pa dejansko vstopanje, iskrenost, ljubezni, življenja, smisla in vsega tega, kar nam je Kristus dal. Ne? Brez njega ne bi videli, kdo je Bog, kakšen je, zakaj je nič. No, to bi bilo. Potem, seveda imamo pa tudi, jaz sem zraven ali pa sem odgovoren za program Duhovno spremljanje. Je prvi modul, se pravi enoletni program, kjer teoretično pa tudi praktično imamo malo obdelamo osnove duhovnega spremljanja. Malo čist, kaj so temelji krščanski, to zato uporabimo Vladimira Solovjova, pa Špidlika, pa Rupnika. Potem imamo
nekaj kratkega v zgodovini, potem je 10 srečanj samo teorija o duhovnem spremljanju, pa imamo še o razločevanju duhov. Letos bomo dali tudi nekaj iz srečanj iz realitetne psihologije, da se človek lažje znajde v pogovoru, kako in kaj, ne, te stvari. Potem so pa vaje. No, to je recimo zanimiv program. Tako v lani nas je bilo 14, 12, lahko se človek opiše samo na določen predmet. To bi bilo. Drugačno se je pa tukaj 10 jezuitov. Pa je kar lepo, no, za enkrat, kar živi v domu nas pa dela 5. V domu duhovnih vaj. Kako razlikovati duhove? Imam se tudi seminar, kjer je prav namenjen moškim, pa morda kakšno besedo o tem. No, se res, to sem pa pozabil. Tukaj imamo, ki mi je najbolj pri srcu, tukaj imamo odmik za moške. To je zdaj, skupaj s patrom Damjanom Rističem, so pred nimi 3 leti to začelo sanjati, kako bi kaj za može lahko. Da bi se može skupaj dobili, da se malo pomenimo, da začutimo, da se damo, da poslušamo drug drugega, da odkrijemo, da smo ravno tako globoko občutljivi in tako naprej kot dame, ne? In da znamo tudi svoje čustva povedati. To je bil prvi namen. No? Zdaj iz tega so nastali kar 3 tematski vikendi, pa mislim, da jih bomo razvijali še. To je tako za možakarje, res fajn zadeva. Da drug drugemu, bistven podarek je na podelitvi izkustva. Ne? Ne učimo nič, nikogar, nihče, nikogar, ne? Ampak delimo izkušnjo. To je tisto, kar nam možakarjem pomaga, da se tudi spremenimo. Prvo zaradi tega, ki smo si podelili med sabo izkušnjo. To je zanimivo. Spodbudno, no? Torej, to so 3 programi, ki so tu čez leto. Iz tega je pa potem iz tega, recimo, da je šlo nek 140 možakarjev že skozi ta program. In jaz sem kar vesel in presenečen, da vedno znova, ko je program spisan, da možakarje pridejo. To je res prav vesel in čudež. Za mene. No. Iz tega je potem nastala skupina Mož svetega Jožefa. Tukaj. Pred 2 leti že. Leta začnemo 3. To se pa mesečno dobivamo enkrat, 4. torek v mesecu, to pomeni, zdaj se dobimo ta torek, ki pride, in do 24. 15 do 7. najprej imamo kratko molitev v kapeli, skupaj eden od možakarjev pripravi, potem se razdelimo v male pogovorne skupine, se razdelimo izkušnjo, pač smo imeli tudi zdaj doma gradivo, ki smo ga prebrali v tem času med počincem. In potem bomo imeli sveto mašo, ker leto začnemo z mašo, možakarji izročijo sebe, družine, delo in tako naprej. In končamo tudi pol konc leta, se pravi junija, z mašo. Julija pa avgusta se pa ne dobimo, ker so počitnice, pa moramo možje poskrbeti za družine, za vnuke in tako naprej. Nekateri se morajo pa še oženiti. Nas je približno 18. No, tega sem pa vesel. Pa tudi skupina Zaločene, srce, ali za razvezane v cerkvi, ne, SR, skupina razvezanih v cerkvi, SR, C. Pač letos obhajamo 10. obletnico, oh. Zdaj luštni zbornik in 5. oktobra dopoldne začnemo z kot en srečanje, simpozij, par predavanj, potem ali pa še Evharistijo, mašo, pa potem zabavni del, oziroma malo preliska, tak 10 let. Je tudi kar lepo, no? Sem vesel. Pesniče omeno, imam se tudi seminar za odločevanje duhov. Ja, to je del, se pravi, imam seminar, kako slišati Boga. Ne? Naslov je, kako slišati Boga, to je vikend. No in tam se naučiš ene osnovne metode, kako vsak dan biti pozoren na Božji glas, ne, sredi dela, sredi skrbi, sredi počitka in tako naprej. In da potem to človek lahko malo prakticira doma, ne, s svojim življenjem. Razločevanje duhov je pa bolj kompleksna stvar in se je oči izčelo življenje.
Ignac ima sicer pravila za to osnove, ne? Ampak brez molitve in osebnega stika z Bogom razločevanje duhov sploh ni mogoče. Ne? Zato pač se upravičujem. Sem se premrazil popoldne, smo šli s prihod. No, tako da se zdi, to razločevanje se človek najbolj uči, ko gre na duhovne vaje. Tam se začne dogajati, bereš Božjo besedo in pri tem seveda prihaja na dan tvoje življenje. Pa pa strahovi, žalosti, pa tudi prihaja na dan moji notranji konflikti, ošabnost, zamrljivost, pa te stvari to v Božji besedi, ko stijem na duhovne vaje, to vse vam prihaja. Pa pa, ko človek prvič ali pa drugič, ne, zaradi strahu lahko stavljaš in greš domov. Razločevanje je pa njih to, ne? Recimo, ko človek je žalosten, takrat ne smeš razmišljati, recimo, moraš Bogom pogovarjati o žalosti, pa mu povedati, da si žalosten, ne pa poslušati sabino svoje žalosti. In tako se potem človek uči, pri seminarju ga pa imamo, pa mi beremo vsa ta pravila, pa jih študiramo, pa se njih pogovarjamo, da saj malo teoretično razumeš, zakaj gre. To je pa seminarski učitelj. Učenje razločevanja, to je pa celo življenje, to pa nisi nikdar ekspert, si vedno učenec. Jasno. Razločuješ pa glede na to, ne, kaj je Kristus pravi, kdo je človek, človek je Božji sogovornik in sodelovec, zdaj pa razločevanje pa potem to, kaj meni krade, da nisem ne Božji sogovornik in ne sodelovec, razločujem glede na to. Pa, ne. Vse tisto, kar me meče z tega, recimo strah, iz mene naredi čistega samogovorneža, kako bi rekel po slovensko monologarja, ne, to ni lepo slovenščina. Da se jaz pogovarjam s svojimi strahovi in potem tisti strahovi postane resnica, zato sem se izgubil v njih. Če se pa jaz z Gospodom pogovarjam, potem pa občutek strahu sprejemam, vsebine strahu, pa ne. In tako, rekel, ostanem sogovornik. In potem svojega življenja se pravi, nadam meso strahov, nadam besede in prostora žalosti. Zato, ker prepoznam in ne verjamem, sprejemam občutek, sem vzal ga hvaležen, ampak mi pomaga, da sem stikal z Bogom, recimo to so take osnove, no? Eno osnovno razločevanje. Ampak to se potem izčrpalo življenje v resnici, ne tega. To je na kratko, naši gledalci si bodo sami izbrali, kaj jih bo zanimalo, kaj jih bo pritegnilo, kar bodo rabili. Jaz sem vam iz srca zahvaljujem za tale kratek pogovor, časa je bilo malo, ker smo bili že tako dolgi, in vam in vsem vašim, ki sodeluje na teh tečajih, želimo bilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa. Pozdravljam tudi vse gledalce. Potem so potrebe tudi mnogi, ki izgubijo svoje najdražje. Ali so se mogli posloviti od svojih najdražjih, kako težko se poslovijo, kako težko zaživijo novo življenje, kako težko sprejme to, ja, da je zdaj odprta nova pot in odkrito pot, ne, in ta proces žalovanja ni enostaven. Ne. In kako tudi tem ljudem pomaga, so tudi kot vikendi zažujoče in tudi skupina zažujoče, pa za obdovele. Lepo pozdravljam gospod Miro. Morda bi vas prosil, da kakšno besedo poveste o tem vikendu zažujoče, o vaši skupini, morda vašo izkušnjo, pa jo podelite z našimi gledalci in morda bo kdo izmed naših gledalcev rabil vašo pomoč in se bo tudi lahko obrnil. Ja, skupina zažalujoče in tudi ta vikend, ki ga imamo, dvakrat na leto imamo vikend, to je vse nastalo iz mojega osebnega prepričanja, da žalujoč človek v času žalovanja potrebuje podporo. Jaz sem sama doživela žalovanje, ko mi je umrl mož, pa sem tudi imela izkušnje veliko drugih smrti svojih bližnjih ljudi. In tako sem morala ugrizniti v to grenko spoznanje, kako potrebuješ podporo. Ne. Potem sva s patrom Ivanom se o tem pogovarjala, da bi naredila eno tako skupino za samo pomoč, brez strokovnega vodstva, ne. Skupino za samo pomoč, kjer bi ljudje z empatijo in sočutjem in svojimi izkušnjami drug drugmu pomagali skozi to pot žalovanja. Jaz sem to mislila zato, ker so izkušnje, seveda vsak človek, vsako življenje je drugačno, vsak odnos je drugačen,
vsaka smrt je drugačna in vsaka poželovanja je drugačna, ampak ene stvari so pa vendarle enake in lahko človek človeku pomaga s svojimi izkušnjami. Kdaj pa nas je tale vikend, je potrebno, mislim, je možno tudi, da se kdo obrne na vas od gledalcev, če rabi kakšen nasvet, pogovor? Ja, mi imamo skupino za samo pomoč, imamo vsako tretjo nedeljo, v nedeljo popovdne. To je skupina, odprta skupina, sestajamo se ne glede na to, koliko ljudi pride, različno število je, eni ljudje so že nehali hoditi, eni ljudje so se preselili v skupino za odovele, ker je vendar največ med temi žalujočimi, ki pridejo v našo skupino, je največ tistih, ki so zgubili moža ali pa ženo. Tako da so se nekateri že premaknili v skupino za odovele. Imamo seveda tudi ljudi, ki žalujejo za starši ali pa za otroki. Ne? Ta skupina se pa sestaja vsako tretjo nedeljo. Dvakrat na leto se pa dobimo na vikendu. Zdaj bo to, mislim, da bo to zdaj četrto srečanje. To so potem tematska srečanja. In smo šli, začeli smo s takim provokativnim programom z naslovom Dobar dan žalost, zato da bi, to je bila prva tema, no. Zdaj v oktobra bomo imeli temo Ne skrbite, mislim, da imamo naslov Ne skrbite, ja. In to je potem en vikend, o katerem poskušamo pogledati, kje sem v svojem želovanju, kaj mi lahko pomaga, kaj me ovira, kaj lahko naredim zase in kje lahko dobim pomoč in podporo. To so zelo simpatični vikendi, jaz mislim, da se imajo ljudje dobro in da veliko odnesejo od tega vikenda. Je pa verjetno, da ljudje se v tem času ne znajo dobro pogovarjati oziroma ne znajo prisluhniti in včasih je veliko, samo malo potrebno, da človeku prisluhnete, da ste kakšen nasvet, kakšno spodbudo, ne? Nasvetov ne dajemo, nasveti so najcenejše blago na svetu, a ne? Najlažje je dajati nasvete, tega ne delamo. Pač pa pripovedujemo svoje izkušnje, pripovedujemo en drugmu in pa trudimo se prisluhniti en drugmu, začutiti stisko, začutiti ta iskanje, ne, povedati, kako sem jaz iskal, kako sem jaz najdel eno pot, kje je kakšna dobra literatura, kje so kakšne take misli, ki te lahko vedno premaknejo mečkan iz obupa pa iz tebe ven. Ne. Trudimo se, da bi se človeku približali. To je zelo potrebno, ne? Zato ker žalujoč človek se zapre vase, to je, najbolj še to, jaz ne vem, kako je s takšnimi drugimi hudimi stiskami, ampak žalovanje je prav gotov osamljen posel. To je gotov, čez ko se človek tako zapre, da ne vidi recimo, da zraven tebe trpi tudi nekdo drug. Zelo šokantno je, ko imamo temo, poglej okrog sebe, kdo še vse v tem trenutku žaluje za to isto osebo, za katero žaluješ ti. In je prav zares pretresljiv, ko ljudje odkrijejo, kako so se zamrznali v svoji žalosti in odrinili vse druge, ki so tudi žalostni, ki tudi trpijo. Ampak človek v te hudi bolečini ne vidi ljudi okrog sebe. Ne? Tako da mečkom odpiramo to človekovo osamljenost. Tudi to človekovo samozadostnost. Jaz se spomnim dobro iz svoje lastne izkušnje, ne, da sem odrivala vse prijatelje, vse sorodnike. Hvala lepa, puste me pri mir, jaz bom to sama naredila. Ne. Ker človek je tako ranjen, to je en tak refleks, kaj, ne, da odrivaš vsako pomoč. Ne. To se trudimo na teh skupinah, da bi žalujoči ozavestili, da drugi ljudje, da ti lahko pomagajo, da ti težko škodujejo. Pomagajo ti pa lahko, če jim dovoliš, da pridejo blizu tebe. Spomnil, jaz se vam zahvaljujem za pogovor. Gledalci ste lepo povabljeni in vam v življenju želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa. Potem
je tudi potreba, so videli, ja, kako sploh moliti, kako tudi moliti celostno, ne samo z razumom, ne, ampak tudi z telesom, z vsem svojim bitjem. Ne, kako vključiti v sebe v to molitev, ta odnos, tudi telo, ne samo razum, tudi srce, svoje čutenje. Tako da tudi kot uvajanje molitev, meditacijo, kontemplacijo, egzamen, potem tudi kako moliti s telesom, ne, kako, ja, kako moliti tudi, ko se sprehajam, ko sem zunaj in tako naprej. Tako da večino vikend programov imamo tudi zjutraj, že ob sedmih, rečemo tak, kavica, je sprehod. Ne. Počasi, 3/4 ure, 50 minut hodimo na grad gor ali pa po mestu in skušamo okušati skozi vse to gibanje, skozi svoje telo, skozi vse to stvarstvo, to obdarovanost, ne? In Boga, ki se mi daruje preko vsega, ki mi omogoča prav to življenje, ne? In se mi skozi to daje, ne? In tako naprej. Ne? So potem tudi svetopisemski vikendi, pomagati ljudem, kako se soočiti s tem pismom, kot tudi kako zaključiti leto, narediti egzamen leta nekje, potem tudi za detke, babice, za zakonce in tako naprej. Ne? Skušamo bati različne načine omogočiti ljudem, da bi lahko tam, kjer so, kjer so tu potrebe, nekje najti pot naprej. Lepo. Pozdravljam gospod Carmen. Morda bi vas prosil, da se našim gledalcem na kratko predstavite. Morda predstavite svoj program, ki ste ga imeli ob v Ignacijevem domu. Ja, no, ta program še imamo oziroma ga zaključujemo. Jutri bo zadnji dan. Se pa imenuje z Jezusom v puščavo in to so duhovne vaje s postenimi. V teh dneh poskušamo nekje oživiti predvsem to, ne, začutiti, kako je imeti rad Boga, s tem, ko spoznavamo, kako čudovito nas je ustvaril, imeti rad sebe, ko se zavemo bolj svojega telesa, in imeti rad bližnjega, ker to skupaj v skupini premagujemo stiske in si potem tudi malo se podelimo med seboj. No, glavni namen je, da se razstrupimo svoje telesa, ki so glede na današnji sodobni način življenja precej zakisana, zastrupljena zaradi slabe prehrane in slabih navad, prav premalo rekreacije, gibanja in pa preveč hitenja, stresa in, kot sem že omenila, te malo vredne hrane, ki jo zaužijemo. No, to poskušamo tudi tekom teh dni nekje kot nekakšno sajenje dobrih semen vzbuditi, da bi potem ljudje, ki končajo te duhovne vaje, s postenjem saj naredili nekaj korakov v smerih boljše kvaliteti in boljšemu počutju. Kako to, da ste se odločili za post? Tudi je verjetno tudi vprašanje, ja, ki si je postavljali naši gledalci. Ja, ja. Zato, ker to omogoča, ne, če, da se človek bolj zave samega sebe, ker je takrat ne bo naredil, in se zave tudi svoje odvisnosti od Boga, ne, oziroma popolnoma se izločil njegove roke. Ne. Mi to delamo 10 dni, ne, če bi to še nadaljevali dal časa, bi umrla. Ne. Se pravi, dejansko nekako damo svoje življenje v Božje roke. In tukaj je res Gospod tisti, ki tudi vodi vse to, ne. Se drugače ne bi s tako lahkoto zmogla. Mi pa pač po svojih močeh se trudimo in damo ti svoj dane. In potem se dogaja res neverjetne stvari, že ozdravljenja, zdaj v teh 10 dneh, tako malo ozdravljenja opažamo, si jih podelimo. Ne. Pač tudi še kakšne večje stvari potem v življenju, ne, po takih duhovnih. Način postenja, ki ga mi prakticiramo, je s sadnimi in zelenjavnimi sokovi, ki jih sami pripravljamo iz biološko predelanega sadja in zelenjave. Delamo v skupinicah, tako je tudi možnost, da se ljudje povežejo med seboj, spoznajo način priprave teh sokov.
In ker to zaužijemo v 20 minutah, dobimo res maksimalno dozo vitaminov, mineralov, vodninskih snovi, ki so v sadju in zelenjavi. In dejansko je to kot zdravilo, ki ga pijemo in nam pomaga, da se naše telo res maksimalno razstrupi in obnovi. Poleg tega se trudimo, da spijemo tudi veliko tekočine, imamo postni čaj, stične, ki nam pomaga premagovati razne težavice, ki nastopajo pri postenju. Pijemo pa tudi juho, ne, ki se v bistvu vodo iz zelenjave, ki jo kuhamo na počasnem ognju, dve urce. Vse to nam pomaga, vse to nam nadomešča trdo hrano. Poleg tega imamo rekreacijo še, zjutraj začenjamo s telovadbo, eno uro, ki je bolj meditativne narave kot molitev, tudi kot to, da se zavemo svojega telesa in čudovito smo ustvarjeni, da začutimo vsak del svojega telesa in se mogoče odločimo, da bomo od zdaj naprej bolje skrbeli zanj. Tudi popoldne je predviden dveurni sprehod, gremo tukaj v bližino, na grad, na Golovec, v Ljubljanici. Ta dom, Ignacijev dom, ima res tako izvrstno lego, da 5 minut pa si v naravi, tako da nam to mogoče ne, malo druženja, ne, pa zavedanja Božjega stvarstva in tudi tega, ne, da smo povezani med seboj, z okoljem, ne, da se predihamo. No, glavni nosilc, ne, tega našega postenja je pa seveda duhovnost. Ne, vsak dan so maše, čudovite maše, z obhajilom, pod obema podobama in petjem, sodelovanjem. Imamo zvečer tudi adoracije, zjutraj začenjamo s hvalnicami. Potem so vsakodnevni nagovori v kontekstu duhovnih vaj za premišljevanje, da lahko vsak naredi še kakšen korak v tej smeri. Tako da tudi tukaj se zgodi marsikaj, ne, vidimo ljudi, ki se razjokajo, pustijo, ne, da se te rane odprejo, jih izročijo Jezusu, ne, in so potem odrešene in podelijo s brati in sestrami. Tako da zares toplo priporočam vsakomu, ne, ker do zdaj, ne, smo končali četrti post in še nikoli ni bilo, da se ne bi ljudi res nagloboko dotaknili in da ne bi Bog s to odločitvijo za postenje res spremenil nekaj v njihovem življenju ali pa zelo veliko. Ne. Jaz se vam zahvaljujem za to prepričevanje v življenju, želim obil Božjega blagoslova. Vse dobro. Hvala. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanski portal AKC, ki je v lasti Škofovske konference v Ljubljani, ki smo v hrvaški oddaji pod poti gostili patra Markota, to je pavlinskega provincijala, ki smo govorili o nerojenih otrocih in ste lepo povabljeni. Predvsem bi tudi gledalce povabil vsako drugo sredo v Mariborsko stolnico na Štomško grob, kjer je molitev za z rožnim vencem in sveto mašo. Skupina, včasih tako osebno spremljanje, da tukaj pač je to, ne, da ni samo po sebi umev, ne, ker je preveč raznih ponud, pa skušnjav in tako naprej in večkrat pač umaramo in se nam zdi vse skupaj kot brez veze. Drugo pa je tudi, ne, da tudi telesne vaje, bo en rekel, so važne, drugi bo rekel, niso važne, ampak vedno bolj vidimo, ne, da ljudje potrebujemo tudi telesne vaje, ne, in dol nekako se te nauči, dobi neki red in nekako naprej lahko hodi. In tudi sam vem, ne, ko mi je holesterol prišel na 7,2 ali 5 celo, ne, in so bile potem ali tablete ali boš nekaj naredil, ne, ja, da sem začel pač vsak dan zjutraj vsaj po ure hoditi, malo hoditi, tu na grad, pa teči in tako naprej. Pa so se stvari uredile, ne. Ker sem začel malo, ni bilo dovolj mi samo to, da sem si vzel oro za molitev tako o Božji besedi ali pred najsvetejšem, ampak sem mogel upoštevati to telo, da se mora gibati in tem živeti, ne. In tudi tukaj je tisto, ne, da ja,
potrebuje me navaja, da pridem globi, ne, in da se tudi naučim na različne načine, kako lahko molim. Ne, da ni to samo en način, ampak je ogromno in da lahko potem tudi v različnih situacijah, na različne načine vstopim to komunikacijo. Se pravi, s Božjo pomočjo. Tudi Jezus je šel v puščavo. Imate tudi duhovne vaje v puščavi? V puščavi si jih ne moramo privoščiti. Smo sredi zelenja. Ne? In mnogi težko se odločijo za priditi v sem duhovne vaje, v Ljubljano, v mesto šel, ne bom šel na podeželje. Ampak je zanimivo, ne, da nekateri, skoraj večina, odkrijejo, da pravzaprav je tukaj več miru, kot časi tudi, če grejo kakšen drugi dom duhovnih vaj. Ne? Da časih več ropota. Ne? In da je tukaj neverjetno mir. Ne? In da je tukaj tudi predvsej narave, ne? Gozdu, zelenje, vse tako naprej, imamo velik vrt spredaj, je tukaj grad, je golovec in tako naprej, botanični vrt, ne? Da v resnici mnogi, tudi ko pridejo iz podeželja, odkrijejo tukaj naravo. In odkrijejo, kako so obdarovani z naravo, ne? In kako nekaj dragocenega je to. Ne? In puščava je tukaj bolj to, da upam iti v tišino, da upam slišati sebe, slišati Boga, slišati skozi to molk njega, kako mi govori. Ne? In tukaj je ta puščava. Ne? Je tudi puščava lahko tudi tem, ne, da imamo tudi 7-dnevne, 10-dnevne duhovne vaje s posteni. Ne? Nekako človek res vstopi v ta odnos, ne samo to, da se vstavi pa gre drugam, da več moli, ampak tudi, da ne je več. Ampak nekje skuša res odkriti, kako, kaj to pomeni, ko je Jezus šel res in ni jedel 40 dni. Ne? Kako nekaj dragocena izkušnja je. Nekako, to nekaj ni samo za zdravje nekako, kar je tudi korisno, ne? Ampak vse, kako se duh odpira, ne? Kako je nekaj povezano, kako so trije stebri krščanskega življenja. Ne? Molitev, post, miloščina. Ne? Da včasih mi smo živeti krščanstvo kar mimo drugih dveh temeljev, ne? Stebrov vire. Ne? Da ni samo molitev dovolj, da molitev me mora tudi voditi, da se upam odpovedati, da upam vzeti zares nekako, da kar je najbolj je, potrebujem Boga. Ne? Da je njem vir življenje. Ne? In da ta odpoved ni sama sebi namenjena zato, da bi bolj videl bližnjega, da bi zmogel mu pomagati, dati miloščino tiste najširšem pomenu, dati sebe. Videti to, kar mi želi sprejeti, kar mi Bog daje in to dati naprej, ne držati zase. Ne, da sem nekako infektač, ne samo, kot pravi papež Frančišek, ne bomo samo fektači, ne? Ampak da tudi če prosim, prosim za to, da bi lahko tudi drugim pomagal. Ne? Točno tako. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, za svoje najbližje in naj nam molitev postane sreča. Kako pa vi vidite zakonce v tem času? Kaj naj jim pomeni molitev sveta maša? Tudi zakonci se nekako povezan, spremljam na skupino zdaj, tako že ne, 5 let. Drugo je tudi, da sem predvsej prej, preden sem vstopil k vizitom, sodeloval z družino in življenje, z zakoncem Siter, da sem nekako še povezan s to njihovo revijo, tudi nekaj kar bogata in tudi z njimi na nek način, tudi z najno potjo, ki je v okviru jezitov, pa Vitar Vidar, pa Andrej Benda in tako naprej, mnogo teh skupin. Ja, vidim, kako v resnici je pomembno, ne, da zakonci najdejo neko oporo nas duhovnikih, pa tudi oporo drug od druge. Ne? Da nekako zmorejo potem skupaj lažje skozi razne preizkušnje. In da, ja, da ni tako enostavno tudi v zakonu res stopiti to duhovno življenje, ker tukaj prijeta dva svetova skupaj, dve različni izkušnji tudi, ne? Veren, neveren, pa veren na tak način, drugi na drugačen način, moli na tak način, drugi moli na drugačen način. Ne? Kako spoštovati drugega, kako zdaj zgraditi naprej eno skupno molitev, pa hkrati se zvede, da rabi vsako osebno molitev, kako zdaj tudi k maši, na kak način zdaj to mašo globe živeti, ko včasih s to pozornostjo na otroke in se to majhni otroci in se to
kako zdaj z njimi, vsem tem, ne? Ja, ni tako enostavno. Ne? In je velika opora jim prav to, da se tudi naučijo poslušati drugega, da se naučijo deliti tudi to drug z drugim, ta odnos z Bogom, to svojo pot, to svojo nemoč, da se naučijo moliti drug z drugim, da obhajati Evharistijo drugim, živeti Evharistijo potem sredi svojega življenja, v vseh razsežnostih svojega odnosa. Ne? Tak, da je tukaj en velik dar, je lahko v resnici resno delo duhovnih vaj, duhovnih skupin, pa še jih zakonskih skupin in vse to. Ne? In da je še premalo, ne? Večkrat imajo mnogi strah, pa mislim se, pa kaj bom zdaj delil z drugimi to, kar je moj težav. Ne? Tukaj so v teh skupinah čisto svobodni, deli pač tisto, kar želi. In veliko več sprejme, kako pa pravzaprav da. Ne? In je eno veliko bogatstvo, ne? Ker tudi se odpirajo določena vprašanja, ne? Ki drugače sama niti ne začenjata, ne? Ker potem je takoj lahko vprašanje, pa zakaj pa zdaj to, kaj pa je problem in tako naprej. To se pa zdaje na tema čisto od zunaj, ne? Pa se pač soočata, ne? In skupaj gleda v globoko, kako pač zmoreta. Ne? In je tako res eno življenje vsem tem. Kakšni so pa spomini na študij v Zagrebu? Študij v Zagrebu? Kaj je vladajah, odpoti gledalci izbivajo goste. Tako, tudi v Zagrebu sem bil tako rekoč vsega skupaj, enih 16 tednov. Ker je takrat je pač študij na Remetah, kaj se že... Remete, ja. Ja, Remete, ne, pri Kamečanih. Je bil oblikovan tako, da je bil vsak mesec tem pač študijskem letu, en teden nekako študija, od jutra do večera, ne, tako da je bilo kar precej predavan, ne, in takrat so bil pač tiste dneve v Zagrebu, ampak nisem kaj dost videl Zagreba, nažalost, ne, ker sem bil sam tam predavalec, ne, in sem šel tam, kjer sem stoval jest, ne, pa spati in tako naprej, ne, in potem takoj nazaj na župnijo, ker sem bil, ne. Eno leto v Trbovljah, eno drugo leto potem v Brežicah in je tam čakal verok in se tako naprej. Tako bil sem malo po Zagrebu, tudi drugače, tudi sedaj pri obisku prezoritih in tako naprej, ker so dolj predvsej močni in aktivni, ne? Tak, da mi je lep Zagreb, me nagovarja in ja, Bogu hvala za vse to, kar se pri naših bratih Hrvatih dogaja, ne? Marsikaj lepega in marsikaj lahko tudi če mi tudi mi izgrajujemo naprej, tudi po njihovem zgledu. Točno tako, v tem vas tudi moramo vprašati, kaj bi se dalo narediti, da bi kristijani Sloveniji tudi poglobili vero, da bi videli, da je Bog živi, da je z nami. No, sve pač dela, ne? Dela tudi na tem in vsak župnija dela na svoj način, oziroma tudi nekje v načrtu cele škofije, in je tudi sedaj ta novi slovenski pastoralni načrt, ne, ko nekje se zdaj bo tudi iskala pot, kako pomagati nekje z ene tradicije ali pa tudi z nevere v globjo vero. Ja, to ni enostavno, ne. Je pač na pot. In kaj je, pač da upamo drug drugega sprejemati na tem, da smo na poti, da drug drugega tudi kot kristijani, ki verujemo, upamo sprejeti tudi to, da smo sami na poti, da imamo tudi mi Boga v svojih rokah, da je v nas tudi vera in nevera, ne? Da je vsakem izmed nas tudi kar precej ateista, ne? Kot je tudi škof Bruno Forte, zadnjički kongres v Brixnu, tudi zelo poudaril, ne? Da imamo v sebi tudi nevernika, ne? In da smo večkrat ja, nevoljni, pa kažemo na nevernike in jezni, kak da ne verujejo, zato ker smo jezni nas, ne? Na to svoje neviro, oziroma ker je ne upamo sprijeti, jo priznati in vedno reči, Gospod, pomagaj ti moji neviri, da je naprej. Ne? In da, ja, ko bomo tudi kristijani upali več narediti na svoje viri in jo živeti, bo tudi krščanstvo počas zaživelo. Ne? Ampak tukaj ni nobenega recepta, tudi vsak mora znova iti na pot. Ne? In vsak otrok prihodi svojo pot. In dopustiti, vidi to, ne? Predvsem pa ne se bati, da ljudje sprašujejo se, da iščejo, ne se bati iskati. Ne? In bomo našli, ne? Našli njega, ki nas išče. Točno tako.
Pripravljate tudi seminar za žalujoče v oktobru. Morda bi gledalcem povedali, kdaj ga imate, kako se prijaviti. Ja, v oktobru imamo tudi takšen vikend za žalujoče. Ta vikend bo imel naslov zdaj Ne skrbite. To je zdaj že peti in šesti vikend tukaj v tem domu. Že pred leti začeli in je potekal bo čez 14 dni, ko je to se pravi 4. do 6. oktobra. Lahko se vsak prijavi, tudi tisti, ki ni veren, lahko pride, ne? In je dobrodošel in se prijavi pač na našem tajništvu, ne? Lahko preko spletne strani ignaciodom.si, spletna stran, ali na naš e-mail ignaciodom@gmail.com. Kaj bodo gledalci videli na zaslonu? V zaslonu, tako videli, ne? In ja, in je res ena veliko obogatitev za te ljudi, ne? Ker so nekje slišani. Vodi bolj to gospa Mira Dobravec, ki je šla skozi to, tudi sama vdova in je marsikoga zgubila v svojem življenju. In ja, ima eno globoko izkušnjo, tudi sam sem ob vsem tem še globje odkril, kako sem se v svojem življenju premaj zavedal, kaj se je povzročila tudi nenadna smrt mojega brata pred 15 leti skoraj, ne? Ko sem ga zgubil, ko je sebi življenja, pri 37 letih umrl. Ne? Ja, kaj je to pomenilo za me, kaj je pomenilo za njegovo družino, žene, otroka, moje starše, tako naprej, ne, in kako potrebujemo drugega tudi na tej poti. Ne? Kaj bi položili na srce našim gledalcom ob koncu te zanimive krščanske oddaje? Predvsem bi ponudil na srce to, da bi upali globe prisluhniti življenju. Prisluhniti vsemu temu, kar jim je v življenju dano, da bi upali ja, prositi za to, da bi videli to obdarovanost in da bi upali videti za vsem tem darovalca, da bi videli, da nič ni samo po sebi umevno. Jaz se večkrat začutim, kako sploh, da lahko zaspim. Sam ne moram nič si dati spanje. Ne? In kakšen dar je zdaj, da se zbudim in da lahko vstanem, da lahko razmišljam, da lahko začnem živeti. Kakšen dar je že vse to. Ne? In, ja, in kako pravzaprav je Bog nam blizu in kako nam podarja nas nam samim, da bi lahko tudi vi postali dar. In kako, če se zavem te obdarovanosti, ne? Teh majhnih stvari, tega čisto vsak dan je, ko se zdi, da je samo po sebi umevno, ampak da se zvede, nič ni samo po sebi umevno, da to tudi lahko ne bi bilo. Da je vsak, da, vsak trenutek darovalni, ne? Vsak dih, vsak utrip srca. Kako je v meni se potem prebuja hvaležnost, kako se meni prebuja čudenje na tem, ne? Kako počasi čim vidi, da se v resnici bogataš. Ne? Da je veliko, velik dar tega življenja prav, dar življenja in kako sem s tem Bogom, ki mi preko vsega tega življenja, da ga lahko živim, služi, poklical tudi, da bi jaz služil njemu in služil drugim, kot on služi, da bi lahko živeli. Da bi tako res upali živeti in drugemu prinašati življenje, veliko pisano. Da bi upali verjeti, da je vse to, da vse, kar imamo, potrebujemo toliko, koliko nam pomaga, da bolj res živimo, ne životarimo in da lahko bolj ljubimo, bolj služimo drug drugemu. Da ne samo čakamo, da bojo drugi nam nekaj naredili, ampak kaj lahko jaz drugemu pomagam, naredim. Bog daj, da bi tako bilo. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste jih podelili s našimi cenjenimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala. Vse vas lepo pozdravljam, želim obilo blagoslova v življenju. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz Ljubljane. Za tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domače oddaje Pot poti.